pot proti Saljarski kmetiji Medved, kjer bo naša prva postaja, tam bo tudi v bistvu največji del programa se odvil, kjer bojo tudi predavanja, prikazi, razlage in pa seveda vaši komentarji in debate. Zdaj to smo nekako si predstavljali, to današnje strokovno srečanje kot strokovna predavanja, strokovno druženje in pa seveda, da se povežemo med sabo, da malo več se družimo, ker zdaj 2 leti pač smo bili zaprti in se nismo toliko krat videvali. Traja 20 let in namen projekta je bilo izobraževanje uporabnikov fitofarmacevtskih sredstev. V tem projektu se je po nekaterih ocenah izobraževalo več kot 200 tisoč kmetij glede pravilnega ravnanja z škropilno tehniko v smislu pranja škropilne tehnike. To je ena od točk v Sloveniji, kateri posvečamo premalo pozornosti.
Zna pa biti težava v bližnji prihodnosti z razvojem evropske zakonodaje. Vsi poznate direktivo Sustainable Use of Pesticides, ki nam je zakomplicirala življenje na nek način, sedaj je pa v pripravi Sustainable Use of Pesticide 2. Zaostritev te direktive, zato ker pač Evropa v tem Green Deal politiki zahteva zaostritev ravnanja s fitofarmacevtskimi sredstvi. Nekatere države so to z nacionalno zakonodajo že zelo močno zaostrile in zahtevajo od vsake kmetije, da ima urejeno čistilno mesto za pranje škropilne tehnike. V državah, kot je Nemčija, Švica, Francija in tako naprej, stvar zgleda tako, da okoljsko ministrstvo naredi to vodo za pranje noter in bomo klopla. Problem pri navadnem pranju je to, da šprica ima povratni vod. In problem navadnega pranja je v tem, da preko povratnih vodov dobimo umazano vodo zmiraj nazaj v sistem. Mi jo najprej umijemo, ampak jo povratno dobimo umazano zmiraj nazaj. Umijemo, umažemo, umijemo, umažemo, umijemo, umažemo. In tu ni konca, ne? In zato zdaj standard čiščenja pri trikratnem pranju je, da smejo stati recimo okrog 0,1% ali pa manj kot 0,1% škropilne brozge. Potem se reče, da je šprica dobro oprana. Ne? Tako, zdaj smo prvo tretjino vode porabila, bomo dala v sistem drugo tretjino vode. Barvana se, vidite, da je prospekt narejen. Raz, bolj skoraj pa, vidite, da rečemo,